Ko smo vsi že z eno nogo skoraj v avtu in na poti na morje, imamo pri volanu vedno kakšno pametno priporočilo, preden odpeljete, da bo vožnja varnejša in prijetnejša. O gumah so že prej z Iztokom razglabljala, na dokumente ste tudi sigurno pomislili, da vam slučajno ne poteče registracija ali pa zavarovanje. Zato so še ena stvar, tekočine v avtu. Pa ne samo gorivo, ki ga je vedno fajn imeti dost, sploh v kakih odročnih državah, kjer pumpe niso najbolj pogoste, ampak tudi druge tekočine, recimo ta za pranje vetrobranskega stekla, ker na poti je vedno preveč mrčesa. Pa olje ne bo dovolj, to lahko preverite s to merilno palico, naj pa avto nekaj časa predtem že stoji v ugasnjeni in naravni podlagi. No, ena od tekočin, ki naj bo vedno dovolj, je tudi voda za potnike, da ne boste dehidrirali. Ko se boste pripeljali na cilj in avto parkirali za mogoče več tednov, če ste te sorte srečko, poskrbite, da bo ves čas v dobri formi. Pri Toyoti pravijo, da ga vsaj enkrat na teden na mestu zaženite za nekaj minut, velja tudi za takšne hibride. Ja, obenem istočasno na polno zaženite še klimatsko napravo, da se malo prepiha, pa da iz rešpal ne bo smrdela. No, če vsakih nekaj dni tako v mesto peljete otroke na sladoled, zaganjanje na mestu ni potrebno. Škripanje ob zaviranju naj vas ne skrbi, če je avto pred tem stal dolgo časa na mestu, ker se je na zavorah enostavno nabrala površinska rja, to pa boste odstranili že ob nekajkratnem zaviranju. Pozorni bodite še na akumulator, tega preverite še pred odhodom na pot, da vam ne bo potem delal preglavic, ker bo avto postal nepremičnina. No, in ko boste seveda ležali na plaži, avto pa bo lepo vas čakal v senci pod borovci in bo nanj kapila kapljica smole, naj vam tudi to ne pokvari dopusta. Običajno je že dovolj jedilno olje in mehka krpa, pa gre vse skupaj enostavno dol. Pa ne vzeti za že enega najbolj dragega ekstra deviškega olivnega olja, je sončnično čisto okej. No in kot vedno rečemo, vsi potniki spočiti na pot, pripeti, torej varno za volanom, pa prijetno plavanje želim. Ajde to kanto odmakniti.